Prva knjiga letopisov, 13. poglavje. In David se je posvetoval s poveljniki čez tisoč in čez sto z vsemi vojvodami. In David reče vsemu Izraelovemu zboru, če se vam zdi prav in če je ta stvar od Gospoda, našega Boga, pošljimo povsod, ko ostalim našim bratom po vseh Izraelovih pokrajinah in z njimi vred k duhovnikom in levitom, ki so v mestih svojih okrajev, da naj se zberu k nam. In prinesemo skrinjo svojega Boga sem k sebi, kajti nismo vprašali po njej v Saulovih dnevih. In ves zbor je dejal, naj se to stori, zakaj stvar se je videla dobra vsemu ljudstvu. Zbral je torej David vse Izraelce od Sihorja, egiptovskega potoka, tja do vhoda v Hamat, da preneso Božjo skrinjo iz Kirjat Jearima. In David in vsi Izraelci so šli gor v Baalo, v Kirjat Jearim, ki je na Judovem, da prineso od tod skrinjo Boga, Gospoda, ki stoluje nad kerubi, kjer se kliče njegovo ime. In peljali so Božjo skrinjo na novem vozu iz Abinadabove hiše. Uza in Ahijo pa sta vodila voz. In David in ves Izrael so rajali pred Bogom na vso moč s petjem, na harfe in na strune in na bobne in cimbale in na trombe. In ko so prišli k Kidonovemu gumnu, je iztegnil Uza roko, da pridrži skrinjo, kajti volom se je spodrsnilo. In vname se Gospodova jeza zoper Uza in ga udari, ker je iztegnil svojo roko po skrinji in umrl je tam pred Bogom. In David je bil žalosten, ker je bil Gospod napravil pretrg z Uzom in imenoval je ta kraj Perez Uza do današnjega dne. In David se zboji Gospoda tisti dan in reče, kako naj pripeljem Božjo skrinjo k sebi? David torej ni odpravil skrinje k sebi v Davidovo mesto, temveč je krenil z njo v hišo Gatovca Obededoma. In Božja skrinja je ostala z Obededomovo družino v njegovi hiši 3 mesece in Gospod je blagoslovil Obededomovo hišo in vse, kar je imel.